Kinčo, ful, prašli nazaj na moje, v mojem videu, v katerem bomo igrali nogomet, v bistvu bojo penali in prvi bomo Barcelona, pol Juventus, pol pa še Paris ali Tottenham. Aha, Barcelona, lak, ne vem. Ok, vejte, da klub poznate. Evo. Penale ga ima, ker prekrški so fultečki. Ok. Andrej Štegen, Inesta strelja, in ena proti nič za Barco. Pač mogoče na vrog lih ista števila omaranca. Oh, za mikom. Ampak, lejte, mi imamo še 4 krokce za zadet. Oh, Madonna. No ja, zdaj pa glih 3-3. Ter Štegen in brani Ter Štegen. In lepa obramba. Ali bo Ter Štegen branil? Ne, ne bo Ter Štegen. Evo, Messi, ali bo to ja? 2-2. Zdaj pa največji del. Ali bo to lepa obramba in 3-2. In zdaj še finale. Luis Suarez, kam bo to streljal? In zdaj ne bo več nadaljevanja. Aha, sem prvi Andrej Gomezu pa. Tale moj je ubranil 2-krat, ta pa tu 2-krat. No, in sem hotel pol še povedati, da ne bojo samo klubi. Malo spremembe in gremo na Rusijo. Mi bomo Brazilija. Tu točno ne poznamo, ampak lejte si ta ta začetek Brazilije, pač grb. Oh, madanca, malo sem verjetno zelo potov, ampak. Evo, ali sem beka, je očitno, ja, to bo to, ne bo. Bekar, slabo. Vsi ste gledali Rusijo, ne? Če pa niste, ste pa gledali Francijo, Hrvaško, 4-2. Ujjjjjj, Madoniš. Coutinho strelja in gol. Ali sem bekar? Tole pa lep sprejem. Ali sem bekar? Ne. Spet me tako čekmot. In tu še ne ima. Očitno lepa priložnost za Neymarja in obramba. Očitno je tako, da je 4-3. Ampak še Hulk se ne bo dal. In seveda 4-4. Hulk je.
Ja, samo prenajmali smo ga polomil. Kako se ti bedni oglasi? Meni se prav beda. Aha, zdaj gremo spet proti istemu klubu. Ampak druga runda tole. Tukaj bo pa mogoče spet zmaga zame. Pa bomo šli pa Argentino. Playoff, evo. Jaz sem. Ali so bekar in ali je to priložnost za obrambo in prvi, če že spet zgrešijo. Kotinjo, kotinjo, to pa lep strel kotinjo in gol. Filipe kotinjo. Filipe da kotinjo, Filipe da kotinjo, shoot, this is no goal. A je tam piše Rusija 2018, upam, da vas ne bo zmotil. Drugače je bila pa res Rusija 2018. Šest minut, je video dolg. Ampak ne, malo se ne vda v mater, to pa velik strel. In že druga obramba na strani Brazilije. Šut! Itak smo že zgubili. Tako da, ja, dajmo se nastreljati. Au, Madonna. Se itak smo že zgubili. Pa nam branu, ko vem, da bo direkt in kakšen je ona obramba. Bikarja, Neymar pa Hulk. Jeben ti še reklame. In Egipt proti Saudi Arabiji. Jaz sem Egipt. Tam je tudi Salah. Mohamed Salah. Spet, pač, ja. Če ste videli, je on Elneny, po mojem, ja. Je v Arsenalu. Ja. Said. Said gor v koti, mislim. Tretji gol za... Ali bo to gol? Seveda, da bo. Dajmo že. Evo in tu pa še Momo Salah, on, da gledam da... O, madonca, počakajte malo. To je moja mami, če koga zanima. In evo me nazaj. Mami, moja mami je nekaj poslala, pač je nasporočilo. In gremo pred Madžarski. Jaz sem Hrvat. Če se napoznate tega Gormana, on je menda mi preizporočil, da je na novo prišel za Hrvaško. In gol! Daj jo odrubiti. In je druga obramba na strani Mađarov. Mišić, on je dober. Thank you.
Tukaj mi se še en selen končno v vodstvu. Bolj. In tako pa gremo se dobila ta selen, že prva obramba pri Hrvati. Prijed! O, Mandić! On je v Juventusu. Že druga obramba. Tri bo se verjetnosti, ja. Se ne bi Mandić. Takrat stela. In ja, tretje je. Kdo ki želi do fakt 12 minut. Okej, spet reklame, jov. In hvala za ogled, to bo konec videa. In če vam bi všeč, dajte like in subscribe. Če ne veste, kaj me subscribe, tam se piše naroči se, potem vam da pa enega zvončka in pritisnite še zvončka. In čau, ljudje. Se vidimo drugič. Lep pozdrav. Čau.